A imaš kakšno številko? 69. A, kinki? Ne, 69. A, 69? Ja. Ja, pa je kinki, pa sem jaz smotan. Stvar številka 69, Hana Stupica. Dobrodošli, to je stvar, jaz sem Jože, ampak to sploh ni važen, kaj ti danes z nami tukaj. Ilustratorka, oblikovalka in pa slikarka. Ja. Da ne naštevam še raznih longboarderka. Nisi, čak nisem nek... Ne. Skaterka. Ja, ne, to je bilo pri 15. Jaz sam pomagam zdaj svojemu fantu to delati. Ok. Kakorkoli že, čudovita Hana Stupica. Je. Jaz sem večkrat pred galerijo, tukaj v Stari Ljubljani, se ustavil in sem občudoval mandrila. A sem prav rekel? Ja, prav. Mandril. In potem te srečam in sem rekel, wow, to je nora, hudo mi je velike in ti si rekla, veš, to je pa v resnici čist mejhan. Zdaj pa ti si rekla, da boš prinesla. In sem prinesla, evo. Ok, tukaj je, to še ne je original velikost? Velikost je 9x21 cm, povečali smo ga pa tam na 165, tam nekje, no. Je pa njegov pivski kompanjon, Porcupine, še večji ratu in je ratu 2,40 m dolg. Se pravi, vse se da povečati? Vse se da, če je dober sken. Ok, dober sken rabimo. Tole se meni zdi neverjetno, kako lahko tako mehno črtico narišeš z čopičem. Ja, to je pa tudi mini čopič, ne? Tri kocine v bistvu. A imaš sabo? Imam sabo. Recimo, tale cigaret je fascinanten men. Kva pa to? Ta je še debel. Nemarno debel čopič. A je dvojka. Ne, ta je 0,0. V bistvu, ta je kao najtanjši, ampak meni se zdi kar debel, a ne? Na konc rata sicer tak. Aha, takole se uskubi. Takole rata... To je 0,0,0. In te so vsi iz naravnih kocin. Čigavih? So bolevina, to je ruska kuna. Ruska kuna? Ja, sploh te Winsor & Newton serija 7 so miniature... Sable in so najboljši čopiči. Že moja mama in babica ste jih uporabljali. Ruska kuna, se pravi, je nasrka zaradi vašega poklica. Ja, lej, mislim... Eden more. Lahko ti pokažem, kakšni so sintetični, pa koliko je to slabo. Mislim, da je odgovor na dlani. Ok, klele imam ta v bistvu taka zadnja. To je pa res mejhen. Unbelievably. Sam se da še manjše, ne? Sem delala še manjše. Čak delaš pod... Imaš neko ogromno lečo spodaj? Ne, nič nimam v bistvu. Počas lezem sicer nad ilustracijo, ampak... Greš noter? Ja, grem, ampak delam z lastnimi očmi, brez pomaga. Z lastnimi očmi? Ja. Imaš kakšen doping na očeh? ja, v bistvu imam, ker sem bila na pol slepec. Z -9.5 dioptrije na levo oko, pa na drugo... -9? In sem šla na operacijo par let nazaj, so mi dali lečo noter. In neke vrste super... super junak. Ja, to se kar dobro sliši. Čak, jaz sem bral knjigo o tem, v kam bomo šli v prihodnosti, da bo vse nekaj bionično. To je, pa zdaj sem končno spoznal človeka, ki je že tam. To ima lečo, ne? Pa bi, zdaj razmišlja, kaj bi jaz imel več, boljš. Ok. Wow, to je hudo. Zakaj je fora, da je hočeš na čim manjš risati? Izziv mi je. Tam okoli 16. stoletja, ki so take miniature delali, take, okay. Ki so v bistvu imeli v medaljonih. Aha, da so imeli noter slikca. Ja, portretke in to je bilo toliko natančen, da, mislim, meni je bilo to noro. Čim več detajlov, ne, to je moj gušt. Ok, hudo. Detalji. A, to je pa nedokončano. Ja, ta je pa nedokončana. To je pa človeška ribica? Ja, to je pa Erasmus Proteus. Kar malo izziv, kako narediti, ne preveč kosmato žival, pač, ta je res tako malo sluzav, če gledaš. Ja, ne? Grozen je. Ja, kako ga narediti nekako priljudnega, pa luškanega, ne. Koliko časa delaš takole stvar? Odvisno. Mislim, recimo mandrila sem delala 14 dni, ampak ne non-stop. Pač to je bilo tako, zvečer sem se usedla. A to je izven, nekaj, ki ti ne naročijo, to je tvoj hobi del. Ja, mandril sem jaz. Mislim, to je autoportret. Ja. Wow, pač, res je hudno. Res sem si podobna. Huda si. Tak, hedonističen je. V bistvu, začel se je tako, da jaz velikrat vidim, kakšno žival in mi je res nora. Pač mandril je modar, ima tako modro rit, zato ima modre hlače. In dejansko, kar je še bolj smešen, ima v kasnejšem času sicer, ker to je nekje tam 16. stoletje, odkaj je oblečen, je bil en mandril na dvoru angleškem. Ki so ga imeli kot ja, fun fact. Ja, fun fact, ja. Kakšen je proces? Začnemo je tako, da skica je pri meni ta prva skica, ki je, porata no, okay. To je skica. Ah. To pol jaz prekopiram
in začnem, ker nekako nimam tega, samo greš čez. Mislim, vse to ful ni dodelana skica, ne. V bistvu to imam samo toliko za kompozicijo, pa se pa sprotim šujem, kaj bom dala gore. Zakon. Če, kaj imaš še druge stvari? Ja, to je pa za Fedoro, to je zelo kvalitetno dobro vino. Ful je dober, moram pa reči, da me tale konkretna ilustracija, da mi je kar grozna. Mislim, se za vse malo grozljive, niso? Mislim, kaj recimo ti vidiš tukaj, to me zanima. Ja, okej, okay. Najprej sem videl nož pa tega, kaj jo grabi in mi je bilo ošit, tik pred posilstvom smo. Potem sem pa zdaj opazil eno rožco kle in mi je potem pa že, mogoče sta pa dva, ki se truta, kva so to svata, ne. Ja. In je pač ta je nek malo bolj idiot, ta pa upajmo, da bo zmagal, ne. Mislim, si kar zadel. Konča se sicer z umorom. Okay. Zato je ta nož. Ampak ona sta dvojčka, zato sta si kar dost podobna in se malo tepeta oziroma osvajata to dekle pšeničnih las in na konc dneva se je ona odločila za 5 minut mlajšega brata, v tem primeru je to tale. In zato se tudi k njemu nagiba in se ona za roko držita, on ima rožo, ne. Ta je šel pa mrkega pogleda stran. Potem, ko se je večer zaključil, je on njej poveznil svojo fedoro in jo ogrnil v svoj plašč in sta šla narazen pač, ne. In potem je čez noce zašisal samo krik. On in njo? Ne vem. A ne vem, koga je. Nekdo je nekoga. Interpretacija. Ok, grozen. Če ste razočarani v ljubezni, ne vzeti noža. Daj, vzamte čopič. Ne tega. Pa pozgečkajte, evo. Ja, pozgečkajte. Rad bi probil narediti ravno črto, tanko, z tem enim tvojim čopičem. Okay. Ejte, da vidite, kako je tole tanko. Ne, to je, ne. Vse ti gre. To ni ravna črta. Počasi se daleč pridelje. Gdaj zdaj pa ti za en črtico narediš? Čakaj. Nima najlepše špice. Ok, daj še enkrat, če jaz probam. Če ti gre? Mogoče pa začnem slikati. Prosim. Ja, kako začeti slikati? Sam začni. Sam začni? Ja. Pač to je to. Hana, kje lahko, kako pridemo do... Na Facebooku, na Instagramu pod Hana Stupica mi lahko pišete, imam Etsy v Good Shopu, v Stari Ljubljani, v Lutkovnem gledališču Ljubljana, počas še kje drugje. V opisu videa. Ampak najlažje, da mi pišete in to je to. Hana, hvala, da si prišla in prinesel vse to zran in hvala, ker delaš hude stvari. Ja, hvala. Ja, prosim. In seveda ne pozabiti tega videa, šerati in pa lajkati na vse živo platformah. Vse nam je, kje lajkate, da lajkate. To je to. Se vidimo. Ciao. Sam še to, hvala Mimo vrste, kjer podpira stvar. Mimo grede, je tudi tebe med gledanjem videa zagrabila ustvarjalnost. Sam začni. Lahko z barvicami, voščenkami, vodenkami, plomastri, kredami ali pa z nečem čist tretjim. Nima veze, ker vse najdeš na Mimo vrste. Direktna povezava te seveda čaka v opisu videa. Tule gledaš stvar naprej. Tule se naročiš, da ti javamo, če smo posneli še kaj.